A se slišite vsi? Ja. En, ja, dva, en, dva? Ja, se, ja. Kao helikopter. Jaz imam tremo imel. Še bolj ško helikopter. Vidva. A se bolj sliš kot helikopter? Ja. Zelo. Noč ne ropo ta. Malo efekta, tako iz zadnjega podcasta. Ne, to bo pa prišlo, ba je, ker bojo prižgali en helikopter. Moramo iti čez checklist. Checklist. Nujno. Beležka je, kuli je, voda je, mikrofoni so. Rdeča lučka je. Rdeča lučka je. Na checklistu je tudi to, da se morava zahvaliti oziroma je fajn, da se zahvaliva pokrovitelju oziroma podporniku našega podcasta Petrolu. Spet sem razmišljal, kaj bom rekel, pa spet nam noben ni besed polagal v usta, ampak tlele sem se pelil mi mene pumpe Petrolove, ne? Imam prav? Ja. Tako da, ne, da samo Petrol poganja naš podcast, najbrž poganja tudi te helikopterje, vse, kaj jih vidimo, ne? Ja, pa malo drugačna energijska župca je verjetno kleno. Drži. Ej, ne bom vam še pustil do besede, ker si moram vzeti eno minuto časa, da razložim, kako je sploh prišlo do tega podcasta, ker je ful zanimiva zgodba že v štartu. Sicer Bojan, kaj tam nekje za kamero se skriva, ne? To je tist model, ki ima ponavadi zelo dobre objave, opravlja social od policijske postaje Kran. Uprave. Policijske uprave Kran. In enkrat je objavil en fajn video z eno od vaju, ne vem čist točno, in sem jaz takoj trznil in sem poslal message, ne, Bojanu. Bojan, mi bi radi, da se ena od njih pojavil v podcastu našem. Ne? In je Bojan takoj odgovoril nazaj, ni šans. To ne bo šlo, lahko se sam obe pojavita. Ne? Bravo, Bojan. In pa se je to zelo hitro vse zgodil. Mislim, da je bilo že takoj naslednji dan, smo bili že zmenjeni, da prijeta hnama v podke, v naš brlog. V gnezdo. V gnezdo, ja. Če je pilotska tematika oziroma če je avijatska tematika, je gnezdo. In se pol to ni zgodil, ker sta bile vidve dežurni. Ne? Se pravi, takrat je bil nek požar tam okrog Socerba, ne? In sta bile vidve dežurni tle. In pa smo spet najdeli neko varianto, da sva midva prišla sem. Tako, kakor sva danes. Ja. Ja. In pol se je zgodila še neka intervencija in je podcast padel v vodo. Ne? Ja, glih zaradi tistega požara. Ja, midva smo bile takrat posadki skupaj in sva mogli iti, ja, in smo prekinili. Ja. Se dobe, nič hudega. Zgodba dobe se nadaljuje. Dobesedno so nama odletele. Ja. Ja. Ampak zgodba se nadaljuje. Smo rekli, ok, bomo pač posneli po praznikih, gor, mislim, po dopustu in tako naprej. Na kar spet so bila midva v navezi z Bojanom, ne, in on meni danes jav, ej, lahko danes to naredimo, ne, jaz pa vem, da si ti v tujini bil, ne, ti si bil na mednarodni prezentaciji, sem rekel, to ne bo šlo, ne, jaz sem rekel, ampak za vsak slučaj preverim. Kličem Jureta, Jure prav, zakaj pa ne, se jaz prijem direkt na Brnik, ne, jaz pristanem z avionom na Brniku. In jaz sem danes dobesedno preletu čez hribe in jaz upam, da naše gosti danes ne bodo odletele, zato ker gor v hribih je taka megla pa oblaki, da ptiči peš hodijo. Ampak ti si malte ne v koraku ta podcast po letališki ploščadi, ne? Tako da, evo nas danes smo tle. Jure, zdaj pa ti prosim te predstav najni gosti. Ja, jaz povem po pravici, jaz sem kar malo tremo, ampak z nami sta dami, pilotki, Tanja pa Breda, one ne sem, da znajo lebdet. One se znajo gor tudi z vetrom borit, življenja rešujejo, pa men najbolj magičen stroj, kar ga je naredil človek, znajo upravljati, kle not ga imajo. Tako da kume čakam, da se ta podcast začne, pa dragi dami, dobrodošli, pr nas, pr vas. Hvala. Jaz imam eno ful pomembno vprašanje že takoj na začetku. A se jaz res moram vsakič skloniti pod rotorjem? Več ali manj, ja. Dobar. Jaz se ponovat sklonam, ko grem pod vrati, ne, pod štokom, ker to je pač, jaz sem tega vajen zaradi svoje višine. Ampak a je to res pomembno, da se vsakič sklonam? Ja, eni naši helikopteri so, helikopteri so zelo nizko pridejo z tem glavnim rotorjem in ja, je zelo, zelo dobra praksa in mi na vseh hočemo, da se pač vsi, ki hodijo okoli helikopterja, sklonijo, ja. Zaradi boljšega občutka, ker mogoče naslednjič bo pa manjši, nižji helikopter in je zelo hitro. Prijedno ne sreče, pa tudi pustimo, ne, no, oči zraven, brez spremljave, no, vsakogar, no, tako da, če bi pa nekoga, pa bi se prezmenil, pa to, ja. A vidiš? Ja. Zdaj smo tudi dobili odgovor, zakaj helikopter nima katapult in ga sedeti, ne.
Ne, to s tem imamo kar večkrat. Ja, je kjer hud, tako, spoh kakšen velik, pa jaz pridem mala z helikopterja, pa ga pa v bistvu vlečem stran, pa ko zdaj hočemo, ne? Pa ga pa nazaj, pa lej, to pa to, pa to, pa se pogovorimo, pa ja, ampak lej, to je treba, ker je hiter pač pride do nesreče. Rekel sem, da ne bom takoj na štartu na to, da sta videli pač punci, pa tle, da sta obdani s fanti, ampak jaz prva stvar, ki sem opazil, da sta ful tle taka homogena ekipa, da sploh noben na vaju ne gleda drugače. Vse to je poanta tega. Ne? Dejte mi povedati, kakšni so tako med vama te odnose pač tle v hangarju med samimi fanti in tako naprej. Kjero, začela. Tanja je bila sicer prva, ne? Ona je par let pred mano prišla. Je prepila let. Ja, tako. Ampak mislim, da v imenu obeh govorim, če rečem, ne, da odnosi so taki cool, sproščeni, ni tega občutka, pa se mi dve se niti ne želiva, ne, da bi bil zdaj vsak dan skozi nek občutek, da karkoli zdaj po drugačnosti. V bistvu ti ne paše, da si izpostavljen kot drugač, ker v bistvu delaš iste naloge, delaš, ne vem, včasih mi dve skupaj sicer redko, ampak tudi s fanti, z ekipo in dejansko nočeš tizga posebej, ker pa veš, ali te jemljajo zato, ker si ženska, zato, ker bolj zmoreš, ker manj zmoreš. V bistvu jaz sem nekako v tem pa breda tudi, ne, skozi hotel biti isti, že ne vem, na faksu vse, pač tep je bil cilj letet, isto veselje, isto vse in dejansko. Zdaj smo pa že tudi toliko časa tukaj, no, in obe pravzaprav, ne, da dejansko ni več to tak, nič posebenega. Ja, se zato sem rekel, da je edin tako prav, ampak vi si določite, kdo je s kom v ekipi, ali to nekdo drug določi, kako to zgleda? A vidve doskarska pletita? Letiva skupaj, to pa v bistvu pri nas splanirajo recimo vodja oddelka pilotu ali pa njegov pomočnik, glede na pač vse te potrebe, ki so za letenje, oblikujejo običajno tedenske plane in potem tudi primerno sestavijo posadke. Jure, ful, če si otihnul, jaz sem mislil, da bom prvi začel strelati za vprašanje. Malo si me šokiral, ker po moje pa tako, pa zdaj me popravite, če se motim, pač sam pilot lahko voz zračno plovilo in kle ste vsi piloti, ne. Jaz iz tega sklepam, da ni nobenih razlik, ne. Ja, načeloma smo z licencami, pa če si usposobljen na tistem helikopterju, ja, ga vsi upravljamo, imamo, ampak glede na tvoje izkušnje, imamo pač tudi so neka šolanja za določene naloge, ko si usposobljen za tisto nalogo, si lahko najprej kot kopilot zraven, se pravi z izkušenejšim letiš, ko ti dobiš tok pa tok izkušen, si ti vodja, potem, ker nas je več vodi, recimo, potem vse en dajo tistega izkušenejšega za vodjo, tako da se na tak način, tako da tistke je izkušenejši, ki je več tega delu, je ponovat vodja in odgovoren. In zadnjič me je vaš kolega, ki v bistvu dela tamle čez v stavbi v letalski kontroli, me je podučil, da v letalstvu ni neumnih vprašanj. To se bo mogoče malo neumno slišalo, ampak moje dva bencinska brata, Saša pa Ciril, ona dva sta bolj tišača, ona dva imata bolj čez športne avtomobile, pa pisto, pa tako. Mene pa bolj off-road zanima. Kako je pa to pri helikopterih? A je kakšna taka? A je kakšen, ki mu bolj sede, da je rotor čim bliže steni, pa kakšen, kako si prej... Prej je rekla, fajn, ne počeš, tako. Ja, smo se tako pogovarjali, ja, ne, pač občutek hitrosti pa helikopter, ne, helikopter je čar, da si počas lebdiš, se ustaviš, glede na letalo, ja, in sem pač rekla, ja, ni razen, če pač nimaš tega občutka, če si visoko, če si hiter, če si nizko, če brišeš po tle. Brišeš! Ja. Dobro. Pometaš. Med piloti znano, ja. V glavnem, A naredimo še, to sem si vedno želel, če bi mi zdaj, če bi bil Saša ali pa jaz vajen letalski tehnik, veste pilotke, a naredimo hitro eno checklisto pred poletom, kako to zgleda. Kaj moram jaz vprašati? A vrata so zaprta? Aha, tako, ja. Imamo, vse imamo zaprta. Kaj je ona hitra procedura, kadar se mudi, ampak je vseeno treba preveriti? Vse je določeno, tudi takrat, ko se mudi, pa ko se manj mudi, pač čekliste so tiste, ki so v letalstvu ves čas prisotne, tako da zdaj recimo, ne vem, kakšen let si izberemo. Zdaj, če se mudi recimo reševanje. Men so hribi blizu. Hribi, ok. Reševanje v hribi. Reševanje v hribi, dejmo. To je zdaj ful aktualno, tako da.
na mestu tema. Tako da, ja, se pravi, v ekipi za gorsko reševanje nas je v bistvu šest, ne? Pilot, kopilot, pa tehnik letalec, ki upravlja zvitlo. Potem imamo pa še gorskega zdravnika, pa reševalca, pa še potem policista iz gorske enote, da preveri recimo okoliščine nesreče. Tako je. Tako da mi se že zjutraj skupaj pripravimo helikopter, oni pripravijo, pač reševalna ekipa pripravi svojo opremo, tehnik letalec pregleda helikopter, se pravi po teh načelih vzdrževanja in plovnosti. Pilota preverita svoje v bistvu zadeve, se pravi že takrat se odvrtijo, čekliste že tako izjutraj, potem, ker potem, ko je klic, ne, je vsem v interesu, da gremo čim prej v zrak in potem so zopet čekliste, čekliste za zagon helikopterja, tudi v bistvu ta reševalni del posadke ve, kaj morajo takrat narediti oziroma kaj, česa ne smejo takrat početi, da ne motijo tega letečega dela posadke. Vmes, konkretno pri reševanju, potem med zagonom motorjem naredimo še čeklisto za elektromotorno vitlo, aha, ja, ja. Po kateri logično. Se potem reševalci spuščajo, potem poletimo. Potem pa, ko se in spet polete, takoj po vzletu so spet čekliste, popoletno in spravimo kolesa in tako naprej. In ko se približamo kraju reševanja, pa zopet ne, se vklopi vitla in tako naprej. Če bi zdaj prišel klic, da se je v slovenski smeri nekdo ponesrečil od Izklele do Triglava ste? Triglava 20 minut recimo. Cel? Do tam, da se že začne reševati. Da se že reševalca, letalca začne spuščati. Tako, tako. Wow. Zelo imamo razdelan, kakir dela. Ne? In recimo, ko si direkt vprašal, ne, kaj ti si tehnik, pilot, kaj ti jaz bi ti sem vprašala tik pred poletom kabina, a ne? Sem vprašal bi kabina in on bi rekel, ok, zavarovana, ampak on bi pregledal, a so vsi pripeti, a imajo vsi svoj opremo, a so vsi noter, a so vrata zaprta, a vse štima. Tako da, ne, dejansko je en izraz. Pa sem, a ne? Kabina, pa moraš štimati zato, ker jaz pa spredi moram vedeti, da je zadnji res vse, jaz ne morem vsega posebej nadzirati in dejansko imamo tak način razdeljene naloge. Ne? In dejansko ena fraza, ampak imaš ti več teh stvari, kaj jih moraš počakirati. Ampak tu ste neverjetno igranti in pa, kot kole pride. Ne? Ja, moramo biti. Sej. No. Ja, ker drugače lahko to traja. Ne? A pa se spomnite svojega prvega poleta na klic na pomoč v hribe, kako je to zgledalo? A so hribi res taka letalska specifika, ker vemo, tam je termika, tam so različni vetrovi, stena je bliz, sploh naši hribi so krušljivi. Jaz ne, da sem velik smeri splez v slovenskih hribih, jih nisem, neki pa sem jih, pa vem, da se kamni kotelijo brez, da se tak rotor vrti zraven. Kako to zgleda? Ja, ja, je pestro. So specifika hribi in vse, kar si naštel in še kaj zraven, res to spremenljivo vreme, hitro spremenljivo vreme, intenzivno vreme. Je tako, to taka najzahtevnejša, bi krakla, no, da je naša poleg, recimo res to gašenje, pa to, ko smo zdaj imeli v zadnjem času z njim, ampak res to reševanje, ja, najbolj zahtevno, ampak vsi si to želimo, vsi sam to, vsak bi rata, ne, dejansko najbolj zahtevne, najbolj si želimo, ne, ker ti je pač to neki izziv, je pa tako, samo letenje se ni tok zahtevno, ne, tukaj je pri tem rešovanju pa to ta koordinacija, skladi celo ekipo, voditi vse to, ne, tisto letenje si zelo hiter na miru helikopter držiš, ne, ampak da vse to upoštevaš, kako si rekel, in ne vem, okoli, da se kamenje ne kruši, ljudje okoli, termika, človek mogoče od posadke včasih, ne vem, nima takšen dober dan, ne, pa ki po svoje naredi, ne, dejansko tiskaj vodja, da ima to vse pod kontrolo, pa da se pa na koncu vse varno izpelje, ne, pa še vreme, vse, ne, tisto je najbolj zahtevno, no, in dejansko je v redu zato, ker si najprej si kot kopilot zraven, to spremljaš z malo manj odgovornosti in te dejansko gledaš, nadzoruješ te inštrumente noter, da vse poteka, da ne pride, pač kako okvara, upozoriš vodjo, ne, potem pa si počas tok, pa tok izkušen prideš do vodja. Ja, ne? Tako da je nek postopno, nisi kar vržen, pa zdaj se pa znajte. Kako se pa stroji tam gor na Matra breda? Tale navor pa to.
Dajmo še malo povedati, kaj pa to ja. Stroja zahtevate vi tam? Seveda, višina naredi svoje, ne? Tudi za motorje, se pravi za helikopter, tako da tudi helikopteri so na teh višinah, na maksimalnih svojih omejitvah oziroma zmogljivostih, kar je potem za posadko spet še en dodaten izziv. Ne? Veliko lažje, recimo, ko so, ne vem, parametri motorja vsi v zelenem območju, ne? To spremlja tako pa takrat, ko veš, da so že proti koncu rumenga, je to sam še en dodaten izziv za posadko, za stroj tudi. Zdaj mi je kapnal. A si ti predstavljaš? Ne, zdaj mi je sploh kapnal, mislim, najbrž vam najbolj logična zadeva, pač redak zrak, ja. On gor toče v prazno, ne, se pravi, rab več moči. Ja, valda, pa navora. A ne, pa več ljudi noter, ne, pa to več rabiš, ja. To, ne, to je. Upreme, že sama teža upreme, ne, tudi kar znatna za gorsko reševanje. Ka če gre vaša mula v luft, 412 na 4 rotor je ta, ki je največkrat rešvala, predvidevam. 212, ja, na 2. Ja. Na 2? Ta je bil naš ta glav. Tiska zdaj, ki počiva v parku vojaške. Ja, ja. Tu ljudje pejte pogledati, ka temu helikopterju mora pa veliko, veliko naših planincev, pa tudi vseh ostalih reči hvala in vseh posad, ki so jim, tako da pejte, kako je bilo ljubkovalno ime? Bravo. Bravo. Oziroma 212. 212. Ja. 212 je zdaj v parku vojaške ja. Zgodovine, pejte se poklonci temu stroju. Ampak en je pa še v planinskem muzeju. To je pa ta prvi. To je pa čista prvi. To je pa čista prvi. Je pa Burduš, ja. Ja, zdaj nam je, začel. Zdaj nam je malo lažje s novima dvema helikopterima. Vse en je več te rezerve, ne, nis na ful. Ne, tako, na te 212, 412, ki smo pa imeli, je bil pa res izziv to, se prej nismo imeli res to kombinirati. Koliko boš zdaj goriva, da boš lahko nalogo spelil, pa da boš lahko vse ljudi imel. Dostkrat smo mogli tam, ne vem, ljudi upremo dajati od ekipe, včasih, kjer ga nismo nujno potrebovali, smo ga dali ven, ker enostavno ti je zmanjkali. Nisi imel dost, nisi mogel tam zalebdeti. In nisi mogel rešvati. Nisi šel nekam na neko varno zavrvan, tako da je bilo. Ne? Ampak itak so ti usposobljeni od ekipe, tako da ja, si ga lahko, da je on pa tam počakal, če ga nismo nujno rabili, pa opremo, ker oni imajo opreme več sabo, ker za vse možne stvari, ki se zgodi, pa zdaj, če neki niso rabili, so dali ven. Ne? Mogo smo pa že zmeriti to gorivo, da si tisto spelo, ne? Ker spet brez goriva, preden prijuš bolnico, brez goriva ostati. Ne? Je bilo, to je bil, ja, na konci je bil to največji čar. To je prav spelati. No? Balans teže helikopterja in razpoložljive moči. Ja. Pa to, če govorimo o 212, ki pomeni polno naloženo, pa stroj 5 ton pa pol, ne? Nekaj tazga, imam prav 5 ton pa pol. Stop. Vi se, šli ste zelo gikovsko vse to, tako, jaz moram zdaj, ker najbrž tudi tako gleda, ki hoče malo vedeti te stvari, na čem vidve letita? Kje sta začeli, na katerem helikopterju sta zdaj, tako, dejmo se malo pogovarjati tudi na ta način, da tudi jaz mogoče kakšno stvar razumem. Ne, sej super, kar sta rekli. Ja, sigurno, da se malo spozna. Ja, v naši noti imamo več helikopterjev, ne, različnih tipov. Zdaj, v zadnjem času postajajo bolj enotni tipi, no, kot je bilo prej. S tem, da začneš najprej na enomotornem helikopterju, samo z enim motorjem, tam se naučiš, si šolaš, še ne delaš nobenih teh policijskih nalog, si res v naši letalski šoli, ker imamo svojo. Tega sta videla, ja, helikar odletu. Ja, Jet Ranger. Ta je v vseh filmih tudi, ne? Tako, ja, zato sem ga omenila s tem komercialnim imenom. Zelo zanesljiv helikopter, ja, in z njim pač to osnovno šolanje izvajamo, tako da preden greš na naloge, si najprej na tem usposobljena, ne? Ga pa še vedno tudi za kakve naloge, to danes. Danes sem bila pač nadzor meja s tem helikopterjem. Po dolgem času. Zjutri ga še vedno, po dolgem, zelo dolgem času, ja. Ta je tak avtomobilski helikopterski golf, ne? Tako, ja, bi bila v redu primerjala. A pa je tako, če ti ga dodelijo, je tako, o ne, tega, ali se tako, iskreno? Ne, za letet je zelo super, zato ker je vse tako, vse na roke, nimaš nobene avtomatizacije, nobenih avtomatizacije. Res ti letiš. Si pa te prvo, ko poletiš, sploh če si še s kakim čist mlajšim, ki je res to naštudiral, ne, on to tako lepo gre, ne, ti pa kaj dolg nisi, pa si veliki hvajen, bolj malo, tako, ampak prideš takoj noter, no. Tako da jaz ga rada letim.
tako. Mislim, da vsi radi džetaka letimo, zato ker nam je to tisti prvi helikopter, ko prideš v letalsko policijsko enoto in od začetka vsaj mi, zdaj tudi smo mečkan spremenili sistem šolanja po tipih, ampak recimo jaz pa Tanja pa te najne generacije smo pa od začetka tipsko ogromno leteli na začetku Jet Ranger, tako da ga imamo vsi na en način radi. Samega šolanja 100 oziroma 150 ur, ne? Si se sam učil, ne? Dobro, z inštruktor nekaj si sam, ampak to je bilo res tisto učenje, preden si sploh. Potem pa tudi naloge, nadzor prometa smo samo s tem, nadzor meja si tudi veliko s tem delali in smo to imeli, ne vem, po 350 ur na tem helikopterju, ali pa ne vem, preden si šel na to velikega. Tako da ti ostane nekje zadi, tako. Tudi če si inač veliko ne pogledaš, ki si kar hiter noter. In kad dobite Jet Rangerje, avtomal prst, kaj pa naslednji korak? Potem pa dvomotorni. Vsi ostali so dvomotorni, ja. Aha. Ja, v bistvu Tanja pa mi dve pa te najni kolegi, ki smo recimo približno skupaj prišli v enoto, mi smo šli potem iz Jet Rangerja večinoma na 200 in 412, ko no, Tanja je šla prej na Power. Na 109, ja, na Augusto 109. Malo različno je bilo odvisno od pač potreb. Potreb, ja, tako, koliko so rabili, kje, kakih ko piloto, tako. Sam to pa je tako, ko bi imal pol iz Golfa v Porsche prišli. Ja, mislim, več sistemov, ne, dvomotoren živ, vse ima bolj zahtevno, dejansko več je teh priprav, več učenja, ampak so to šolanje večinoma delamo na simulatorju, včasih tudi za kak tip tle v enoti, ampak večina res simulatorji in tam si dejansko, ne vem, 10 ur, dejansko v simulatorju sprobavaš vse možne variante, res se naučiš teorija, ne vem, vsa 14 dni prej in si dejansko usredotočen sam na tist, tako da dejansko pri simulatorju si kar sposoben več, ali manj tisto pelat, ne, kot kopilot. Ne pa še, da vse vodiš pa to, ne. Pa, tako, ampak bi bil, ja. Kaj pa to navdušenje, ko se usedeš v nov stroj, ne? Mislim, tudi zdaj imate v letalski enoti policije, imate čist nov helikopter, ki je zelo sposoben, zelo dober, jaz pa Saša sva ga prej le občudvala, ampak kako je to, ali pa ko ste dobili eurokopterje, kako je to navdušenje? Je to tako, ko pri nas, kad se usedemo v en tak boljši, dober avto, kako to zgleda? Ja, je, se veselimo, seveda vse je za nas nek nov izziv in moram reči, da ravno zdaj ta zadnja dva helikopterja, Augusta Westland 169, kak smo jih dobili, sta bila kar en tak velik, bom rekla, preskok, miselni preskok predvsem, tako za pilote, kot tudi za naše tehnike letalce, ne. Zato, ker je helikopter toliko pametnejši, ali? Mislim, ker je tehnologija tako napredovala. Tako, ker je tehnologija toliko drugačna v te, ko smo jo vajeni. Recimo, ne, tudi pač, če smo prej omenjali Augusta bele Jet Ranger, pa potem ta večja dvomotorna tipa 200-412, potem nekje v mesta prišla še Augusta 109, pa Eurocopter 135, ki sta že, bom rekla, bolj dišita tudi po modernosti, ampak 169, ki je pa tako, tisti, ko so šli prvi delati type rating, se pravi ti prvi, ki so se šli šolati za ta tip helikopterja, so rekli, wow, to je res, mislim, tako na svet, naslednjim, ki smo šli za njimi, je bilo ono, pozabite večinoma vse, kar sploh veste o prejšnjih tipih, naredite si, ne vem... Restart. Tako skoraj restart in res je en tak preskok. No. Ampak mislim, da zdaj smo se ga kar že vsi dobro navadili in da znamo pobrati iz njega tist najboljši, kar nudi. Ne. Sej, noben tip pa ni popoven, ne, in pol se je potem tudi znotraj enote tako, da pač nekaterim bolj odgovarja ta nekaterim, ampak to je samo na osebni ravni, se upravljati moramo vsi vse, ja, logično. Ne? Vsak ima svojega najljubšega, ja, ratelj je pa tako, da vsi vse letimo, no, da je več ali manj, ja. Tvoj, Tanja, najljubši? V bistvu, moj najljubši je, bom kar rekel, Augusta 109, zato ker sem jo tudi največ letela, na njem sem tudi inštruktor, tako da ga imam v bistvu res najbolj tako v malem prstu. Pol pa je kar 169, ja. Pa breda? Ja, moja ljubljenka je bila zelo, zelo dolg, oziroma je še eno, 212, kaj sem izredno rada imela 212, potem zdaj pa kar EC 135.
Ta za nami. To je pa gospod za nami. Tako, tako. Je že viden, da bo mogel v zapiske pod podcast dati vsako slikca posebej helikopterja, pa označati, bi bilo fajno, ne? Da, bomo, da bojo vsi vedeli, o čem govorimo. Ampak, kjer je pa sanjski helikopter vajen? To pa... Moj je bolj kot 105 akrobatski. Akrobatski? Ja, akrobatski je zmore, ja. Ja. Red Bullov, če ste kje zasnili. Ja, ja, ja. Ja. Kaj je bil, ja. No, s tem sem enkrat imela priložnost iti zraven in ja, čist, čist druga. Zato, ker so pač akrobacije, helikopteri, te, kaj imamo mi, nimajo dovoljeni akrobacij, nobenih obremenitev, pa to in je v bistvu dejansko tisto bilo čist drugačno. Tole, kar se sliši v ozadju, najbrž se bo slišalo, mogoče pa tudi ne, če so naši softverski... softveri toliko sposobni, to tole, tam, ampak je bilo to napovedano, da se bo zgodil in smo mi rekli, nič hudega. Pač mi snemamo naprej in jaz mislim, da se nas dobro sliši. Mi snemamo v policijskem hangarju s pilotkama, ki ima ta svoje najljubše helikoptere. Čakaj, nisem slišal Breda. Breda, si rekla? Nisem rekla. Nisi rekla, ker nisem ga mogoče nimaš. Razmišljam, ampak tako, vem, da Breda je šla 212 v muzej, smo se tako tukaj malo hecali z enimi kolegi, da koliko bi bilo super, če bi pa jo mi lahko... Odkupili. Odkupili, pa bi jo imeli za vikende. Ne? Da, pač zade, ko se da recimo sedeš že noter, ne lahko zbereš, ne vem, 13 prijateljev in greš na en super izlet. Ne? Ful, dobro. To bi, škoda, škoda, ko se tega ne da narediti, oziroma, ko niste mogli tega narediti. To bi Tanja, tako da je zamika na res looping, ko si prej umenila. Ne, vem, da ne smem. zato sem v avionu to delam. A si ga gledaj v simulatorju probala na res? Ja, enkrat, to je tak, na koncu zadnje, ne vem, minute, ki vstanejo, kot cel program, časih, kjer inštruktor reče, no, že pa, kaj bi pa ti rad, ali pa kaj, pa pol časih, kjer kaj reče, enkrat je pa sem jaz, a so bile mi dve celo skupi. A so bile skupi na švedskem. Je, ja, mislim, ja. Da na švedskem, za glih 212, ja. Je pa rekel inštruktor, da če narediva kot klub. Okay. Zakaj ne? In je ratu? Tako, pa nekaj je, ja, nisva se ja. Razbile, ja, ni bil tak, ki bi helping zgleda. No, ampak smo se obrnili okrog. Ja. Ampak je tako, mi je bilo nerealno, ker veš, da s tem helikopterjem to ne moriš in je bilo pač, ni bilo neke dodane vrednosti. No, mi, men, osebno. Simulator je vsem letiš računalnik prvenstveno. Ja, ne, ne helikopter, tako da je mečkan tam vse drugače. Ampak ja, uspel je, nisva dobili rdečega ekrana, ne. Kar pomeni, da so priživeli. Obrav. A pa si kdaj gledala v živo te Red Bullovce, ki delajo s helikopterjem looping? Gledala, ja. Kar noro, ne? Ja. Jaz bom danes zadolžen za ena taka bolj čudna vprašanja, ti boš bolj strokovna. Dej pa, kaj jaz imam že kup naprej, kaj gledam tega eurokopterja za mano. Jaz imam taka bolj ljudska. Jaz imam refleks, tako kot če me v koleno udaraš, mi bo noga skočila v luft. Jaz če vidim helikopter v zraku, jaz maham. Ja. A vidve vidite to? Nisi jedini, ja, vidimo. A vidve vidite to, pa mahata nazaj, to mene ful ja. Zanima. Če smo dost nizko, ne, tako da vemo, da bojo tudi videli, pol odpremo ono malo okence in pomahamo nazaj. Yes. Ja, ja, če vidiš, tako če da smo pač dost previsoko, da bi imelo to naše mahanje zdaj en efekt, pol ne, ne, ampak se nam vedno dobro zdi. O, kako dobro. Ja, tako da. Še naprej bo mahal. Kar mahajte, sam razen v hribih pa prosim ne, ne, ker se zgodi, pomoč. Pridemo v hribe in potem vsi mahajo in ok, kdo zdaj maha, ki je vesel, ki nas vidi, kdo... pa maha, ker nas je poklical. Dar. Ja, ker vi ponovat v hribih niste brez veze na panoramskem poletu. To je, pa v hribih je dost krati tako, da dobiš podatek, da so pač nekje, ne vem, v severni steni se je kaka pot, pa to, no, ampak na poti recimo nekdo ponesreče, ne, in bolj dejansko ti tudi moš poiskati, ja. Recimo, tistega, ne, in pol na te poti jih je več, ne, in bolj, če ti vsi mahajo, ja, čas jih porabimo par brezveznih minut, zato ko pač se usredotočiš na enega, ki ti maha, pa pol vidiš, da te sam pozdravlja, ne. Tako da... Ampak dami, ki z nami sedi, to moram tudi vprašati, če bi zdaj klela imeli neko čarobno paličico, ne, pa bi Činokija pripelo ali pa Sikorskega. Vse v bistvu, če bi se noter usedle, to ne bi bilo za vaj dve problem v luft spraviti, pa normalno leteti, ne, ne, ne po nekih posebnih nalogah teh velikih helikopterjev, ampak ali se motim? Pa so čekliste, ne? Smo govorili tudi za štart, ja. Pa te stvari, ampak
ne vem. Če bi se lepo trudili, neki... v osnovi je nekaj stvari so iste. To je tako filmsko. Ja, se, ne? Ja, ja, ja. Tist neki gori voda, morda neki nares nujno omakati ta helikopter. To bi šlo, to bi zmagal. Sem vedel, ne bi pa mogoče lepo zgledali. Vdodzuni. Se, kadar rešujete, nikoli ne zgleda lepo, verjetno si predstavljam. Ne? Ja, to so ene take posebne naloge in na tem mestu še enkrat hvala tudi vam, policistom, ekipi, možakarju, ki nas za vitel skrbi, ker je kdaj doživel bes narave v hribih, men gre do kocine gor. Jaz sem enkrat doživel nesrečo, sreč mi ni rabo helikopter rešvat, ampak tako dakle vam res iskrena hvala tudi za to tveganje, ker vem, to je tudi eno od mojih vprašanj, ker zna biti za posadko neprijetno, ampak prej ste že omenjali rumeni parametri motorja, pa tako, ampak enkrat sem od enega vašega kolega prebral eno hud zapis, mislim, da na portalu gore in ljudje je belo na belem. Ko so se mu začeli po enem težkem reševanju pri odletu zapirati oblaki. Ker v hribih verjetno letite, morate videti teren, ne gre vsekakor. Po inštrumentarju. Ne, vsekakor, moraš imeti ta stik. A vas je bilo kdaj strah tako na akciji? Strah se ne občutiš tistega strahu, ne? Ti moš v tistem pač spelati, se šteti, kalkulirati, kaj bo šlo pa to. Dejansko moš pa zelo, zelo na to gledati. Včasih, pa, ko sem bila še bolj kopilot zraven, se spomnim, je bilo dostkrat, mi je rekel vodja samo, ti sem gled v oblak ali pa tako, ko se pač po nekih padavinah ali pa nekaj. Če se bo gor, ko se v bistvu po hribu gor pelje, ne? Ti sem gled, če bo tam pa tam, mi sam povej. In dejansko potem si včasih daš samo neko lukno, ha, zdaj do tam gremo, če ne gre, moraš tudi ti. In to je pa najtežje. Reč ne, ti veš, da je nekdo res dol ponesrečen, ti pa vidiš, da tega ne boš spelal, ne? To je najtežje. Vse tisto leteti, lebdeti, odločati se lažje. Odločiti se, ne gre, ker veš, da te nekdo potrebuje, ampak dejansko pa moriš, ker če tega ne narediš, potem ni več cele ekipe helikopterja, ne? In dejansko si moraš neko tisto mejo dati in če vidiš, da ne bo šlo, da je nekje še sam tisto okno, aha, skozi tega lahko grem, greš, če pa se ne da, pa pač. Tako je bilo tudi ta, mislim, da je bilo tudi v medijih ta akcija, zdaj na Triglavu, ko jih je strela, ne? So dejansko naši šli rešvat gor, in jih je zaprlo in so pristali na Kredarci in so čakali. Ne? In so čakali, da se je vreme zboljšalo in na koncu je bilo super, ker so šli gor, probali vsaj do gor, zdravnika so pripeljali gor in tudi dostkrat tak kalkuliramo na tak način. Ne? Vsaj zdravnika čim bližje spravi. Tudi, če ne moreš jih pripeljati, ampak če ima bom srečen zdravnika zraven, je že to si večino naredil. Ne? In dejansko so pa oni počakali gor, se je vreme zboljšalo, so pa odpeljali v bolnico. In tam je bila res taka situacija vremensko zelo taka. Breda, kaj pa takrat, ko se vrata odprejo, pa vitel not potegne že imobiliziran ga, a se je zgodilo kdaj, da je ponesrečen, skole prst dvignu? Vse sorte doživimo, ne? Zdaj, od takih, ki so resnično bogi in potrebni čim hitrejšega prevoza, do, bom rekla, blažjih poškodb ali pa mogoče sam kakšnih slabosti, pa niso več sposobni sami se stopati v dolino. Ja, tisti pa tudi se časih dokaj pokima, pa se zahvali ali pa prst dvigne. Se tudi lepa gesta. No. A sta imeli kdaj trenutek panike? Da je bila res panika? Jaz rečem, da ne. Pa mislim, da se tudi mi sploh ne smemo res privoščiti prijeti v situacijo, kjer bi res bila panika oziroma biti v situaciji, kjer ne bi znal pravilno odreagirati. Ne, pa kjer se pa začnejo seštevati, ne, dejansko pa res lahko prije do velike. Ni tista panika v tistem, odreagiraš, si naučen, potem za tabo malo pride. Tisto pol, kaj kalkuliraš, a sem vse prav naredil, ne, če je neka kritična situacija. Jaz sem imela pač tle vznotri tega območja letališča, kontroliram ga eno zelo bližnje srečeno z enim letalom. Ne. In dejansko v tistem speleš, greš potem doma šle, ne vem, zvečer drug dan, pa pol začneš kalkulirati. No, na tak način pride za tabo. Ne. In potem, a sem se, kaj bi lahko drugače naredil, ne bi do tega prišli. To, no. Tisto v tistem momentu pa smo toliko nekako naučeni. Sej narediš tudi sigurno napako, no? Ampak odreagiraš, ni tista panika. Pol... Pa prej si omenila gašenje, ne? Daj malo razlož, koliko je pa to, ki je specifično, pa ki si rekla, da je bilo zahtevno. No? Kako je bilo? Sem slišal, da je bilo predvsem zahtevno z tega vidika, da vas je bilo veliko zraku, pa dim, pa vse skup, ampak
čez vajne oči, kako je to zgleda. Mogoče breda, malo več odgašenja. Jaz sem tle na Krasu sodelovala s tem Eurocopterem, sem bila večinoma na kameri. Ja. Jaz sem zdaj malo prekinitve imela, sem prišla nazaj v enoto in nisem še ta moment na tem bila, pa sodelovala za gašenje, tako da bo breda malo. Jaz sem pa v bistvu tako, najvišje bila, sem bila najbolj na zihar s tem Eurocopterjem, ker smo s kamero in smo visoko, da nismo niti uvirali drugih, ampak dejansko, ja, prom teh helikopterju, avionu je bilo ogromno. Meni je bilo malo lažje, kot je bilo njim, ne? Čeprav smo se dejansko skozi slišali, skoordinirali, točno je bilo določeno, kjer gasi, tako da se je dalo. Na ta način delati, tako bo breda več. Ja, gašenje je ena taka specifika, kot je Tanja rekla, mi smo imeli Eurocopterja tam za ta termovizijski pregled, pa tudi v bistvu je ta vodja gasilcev, ki je bil zadolžen za zračne sile, je pa kar z nami veliko letov v Eurocopterju in tudi on potem lažje koordiniral. Zdaj, kar se pa tiče samega gašenja, je pa tudi specifika, ne? Se pravi, že samo to zajemanje vode v teh bazenih je terja, kar bom rekla, eno koncentracijo pa natančnost, pa potem odlet. Potem seveda največji izziv, da ko se enkrat tam, da optimalno odvržeš tisto vodo. Ne? In tukaj je spet koordinacija cele ekipe. Ne? En pilot leti, drugi pilot odvrže vodo, odvržejo pa takrat, ko mu tehnik je zadaj pri odprtih vratih, on pa gleda požar in on potem na koncu te znavigira, ne, reče, ne vem, meter levo, meter desno, zdaj zmanjšuj brzino, ne, ker pač se gleda, da se tudi z nižjo brzino pride, pa čim nižje, pa z nižjo brzino, s čim nižjo brzino, da se odvrže tista voda, ker ima potem največji efekt gašenja, ne, če to bi odvrgel visok pa hitro v tisti vročini, v tistem dimu bi to izhlapel praktično, še prej bi na tla ta voda prišla sploh. Tako da tukaj je spet ključno koordinacija in potem tudi tisti pilot, ki ne leti, sem pač čaka, ne, da na znak tehnika, ko reče 3, 2, 1 voda, ne, potem tisti pilot, ki ne leti, pritisne ta gumb, da se odpre ta vedro, ne, z vodo, bambi bucket. In potem njegova naloga je tudi, ne, da čim bolj gleda v tistem dimu, ne, je skozi treba imeti to zavedanje, kje je, ne, v tem kraškem požaru je bilo velikrat, da je bil zraven daljnovod, ki je seveda velika nevarnost. Mi načeloma daljnovode preletavamo, ne, ampak tukaj so bili pa kar na naši višini, ko smo delali. Da si pogledal takrat, ko je še tam bila vidljivost, ker ta vidljivost, ta dim, to se je ves čas spreminjala situacija, glede na veter, na nove te izbruhe požarov. Da si se ves čas, da se je nekdo v posadki zavedal, ki je daljnovod, tudi če ga nismo videli, ne? Ker lahko bi bilo enostavno že prepozno. Dim ga je zakril, pozabili smo na njega. In iz kakšne višine ste pa odmetavali vodo? To smo nizko odmetavali, ha bi rekla, ne vem, 10 metrov recimo. Sam breda požar ima tudi še eno lahko zelo tako, bom rekel, uničajočo zadevo tudi za stroj. Ne? Tam je s tem dimom se je dvigovalo ogromno nekih smeti, žerečega materijala verjetno tudi. A to je tudi treba upoštevati? A je tukaj nevarno za motorje? Ali? Tak, mislim, tudi, recimo, ti zdaj res nevarno, ti so včasih izdani, če so kakšne te, ta vulkanski pepel, ne, ti so prav izdani, potem obvestila. Te obrazive zelo, vse ja. Pa itak se, mislim, helikopteri se ne glede na vrsto operacije, se dnevno pregledujejo po letenju, ne. Drugač pa itak imajo te motori tudi več svoje. Več je bilo tega čiščenja, pranja motorjev. Svoje filtre pa, zaradi tega, ne. Ja, prali smo, pa tudi sicer, ne, tudi so pač prišli čist za sajasti nazaj, ne, tako da. Ja, kaj gasilci, ne? Ja, tako, se smo bili vsi, no, vsi v istem. Pa, kaj si daljnovod omenila, ne, te ground overe, zato ker jasno helikopter lahko leti na tudi zelo nizkih višinah, tudi ko rešujete stvari ali pa, kaj gledate prelet, kaj imate kakšne posebne naloge. Ampak gledal sem in gospod Eurocopter in 212, kaj in čista nova Augusta tamle, na vrh pod spod so neke škarice. A to dejansko funkcionira ali ne? Če bi zašli v take težave, je to zadnja linija obrambe? Ja. Bi
Da razložiš, kaj je to. Mislim, jaz vem, ampak to je zato, da kšen kabel odreže, če ga slučajno... Ne, ne bom jaz razlagal, če imam pilot. Ne, ne, si si. Pilotke bodo povedali, kakšen... Dobar si si ogledal in dobar si naštudiral. Kakšna naprava je pod rotorjem, pa pod, na, pred sankami, oziroma pred podvozjem. No? Pa boste vi dve, dve povedali, če bom po sliku pa dal zapiske. Ja, dej, okay. To bomo pa... To so tako, mislim, reče se škarje, kot neko vrsto rezilo, neče se to ne premik, ampak dejansko, če zapneš kakšno žico, se pač žica napne in tam ustavi in potem s to silo, ko pač helikopter leti, a ne, jo v bistvu zareže, prereže. Ne. S tem, da to so kakšne manjše žice, zdaj, če ti, ne vem, pač večji daljnovod, pa to, ko so tudi debeli kabli, pa to zapneš, ni nujno, da te bo to rešilo. Da bo cvikljeno. Ja, ja. Tako da naše to največje, v bistvu naš sovražnik so ti daljnovodi, res zato, ker včasih si pač vsrečočen, kako nalogo iščeš, si nizko in se hitro spregleda. Gleda. Tako da že v začetku, ko začneš tukaj na helikopterih, nam to cepijo te daljnovode in dejansko nekaj časa v začetku samo daljnovode iščeš in Slovenija je tako mala, tu imamo pač, ki delamo tle srečo, si dejansko te res ta velike daljnovode si kar probaš zapolniti. No. Ne znam daljnovode tanke, prije recimo daljnovod čez neko dolino, ki je tja navarno, ki je nad kakimi rekami, pa to, da si jih kar res, res probamo zapolniti. Pa grebeni so tudi pol... kočljivi s temi daljnovodi. Na grebenih so ponovati kaki stebri, ne, in steber tam, ki je daljnovod, v bistvu na pet, steber najlažje vidiš. Steber vidiš, žic pa ne vidiš, ne. Mm. Še posebno je pa to ponoč zanimivo, ne, ker mi letimo s temi tudi očali za nočno gledanje, letimo ponoči, tam pa žic sploh ne vidiš. Že podnevi je včasih težko, odvisno od svetlobe sonca, ponoč z očalih je pa nemogoče in dejansko se naučiš potem gledati, iskati te stebre. In ko vidiš steber, predvidevaš, kje bojo šle žice, kak gre teren in na ta način se izogibaš. Pa, ali pa v hribih te zajležičence. Ja. To bo te kvinico, ki se spreminjajo, ne, pa nove nastaje. Pa to verjetno smučišča tudi je... Tudi, ja. Sem smučišči še ne, tako po hribih te tovorne žičnice, ki si napelejo, da pač uskrbujajo, ne vem, kake koče, ja. Hiše, dejansko. Ne. In tam pa ti priješ rešovati nekam nizko, ne, ali pa čez nek... Ti ziplajni pa... Ja, ziplajni tudi visoko pridejo, ja. No, no tiste večje živeš, ne? Tu moram povedati poslušalcem, kaj to je, mislim, zakaj imam jaz, zakaj sem tako fasciniran nad piloti helikopterjev, ki rešujejo v hribih. Jaz sem enkrat doživel v Paklenici tudi, ko so vaši hrvaški kolegi prišli v kanjon Paklenice z Mi-8 rešvati, ne? In je bil rotor pod mano. In jaz sem si v tistem trenutku sam mislil, kam gleda ta pilot, da prepele tisto rusko kreč kravo. Ja. Unih škrapel. Ne? To je zgledalo to pa... Moj dober prijatelj bil je tudi pri atmosfercih heroj, oziroma kar prijatelj gora, gorski reševalc Janos Marold, doskrat je z vami tudi kle dežuren, je letalec, mi je rekel tudi, jaz sem že kdaj gledal na Jalovcu, sem gledal pilota, pa sem si mislil, mater, koliko je dober, da tako bliz pilotira. Ne? Zato je... še nekaj sem hotel vas vprašati. Ljudje si helikopter pa avion čist drugače predstavljamo. Se pravi, avionu nekaj odpovema, še vedno krila pa nek vzgon, ampak vi tudi, če bi kle odpovedalo, pa če rotor ni poškodovan, se da ba je brez motorja helikopter na tla spraviti. A je to tudi bolj filmsko? Se da. Se ima avion tudi krilo, ne, v narekovaj, se pravi, glavni rotor, ne, zagotavlja vzgon tako, kot krila pri letalu in v bistvu, recimo, takrat, ko odpove motor ali pa oba motorja, pilot ustrezno odreagira s komandam, sicer zato imamo zelo malo časa, ampak tu smo res dobro razverzirani, da se zagotovi v bistvu zadostno število obratov še vedno na glavnem rotorju, ne, in potem v bistvu to funkcionira tako po domače rečeno kot vetrnica. A ne? In kar pomeni, da je helikopter še vedno upravljiv, gre tja, kamor pilot želi, problem edini je, da relativno hitro zgublja višino. Se pravi, više, ko se ti to zgodi, več imaš manevrskega prostora, da boš najdel neko primerno pristajališče. In je spet, bom rekla, razlika pri letalih ta, a oni rabijo tudi, ko enkaj odpovi seveda celo stezo, da lahko pristanejo in ustavijo varno letalo, nam zadošča že precej manjši teren. In dokler je pod nami neka trdna podlaga, travnik, ne vem, neko igrišče recimo športno,
da je trda podlaga, pa da niso to zdaj seveda smreke ali voda, ne, se v skrajni sili gremo, bi šli tudi na tako podlago, se zadeva, da relativno dobro izpeljati. Ne. Pa jaz, če sem videl, kdaj kakšen posnetek nesreče je bilo vedno, da je bila napaka na zadnjem rotorju. Ja, tisti je večji problem. Tisti je večji problem, ker se začne pol vrteti, ker dobiva pač rotacijo glavnega rotora. Ni najbolj pogost, ampak če pride tam do neke res napake, ja, je pa, pa je neizhoden položaj. Mislim, koliko je pa kaj varoval, kaj se večinoma zgodi? Jaz, če sem videl ta posnetek, mi ni bilo jasno, kako lahko samo zadnji rotor odpove. Kako je to povezan, kakšne so varovalke, zakaj pride do tega? Večinoma. Najbolj kritično je, če ta repni rotor odpove, če si ti nekje na višini s 500 avtorotacijo, kaj mi rečemo, ne, v bistvu lahko tako letiš, da je to rešljivo. Kritična situacija za izgubo tega repnega rotorja so poletanje pa pristajanje. Ne. Tako da v bistvu v tistem kritičnem narediš tak, da je čim krajši čas, da si v tistem sivem močju, ko lahko pride do napake tega. Ne. Zdaj imate že kar nekaj izkušen. Kaj pa je tista stvar oziroma tisto znanje, ki ga imate zdaj, pa ki bi vam mogoče prav prišlo, ki ste začenjali z letenjem? Kaj je tista stvar? Kaj je tista, da, ko reče pilot sam sebi, zdaj sem pa... Škoda, da tega nisem vedel že v štartu, ko sem začenjal. A je kakšna taka skrivnost? Kar se samega tehničnega znanja tiče, niti ne. Bolj so tiste izkušnje, ki jih dobiš, vse te mnogo tere ure, ki jih preživimo v zraku, vse raznolike operacije, ki jih damo čez, vse te stvari, ki jih sploh recimo ne, težko predvidiš, kaj vse se lahko zgodi in tako, ki te potem naredijo bolj izkušenega pilota. Ne. Uh-huh. Tehnično znanje je, ga, že takoj, ko se šolaš, ne, moraš zadostiti tistim visokim kriterijam v letalstvu. V začetku si še mogoče bolj naštudiran, ne? Imaš tisto teorijo, si vse naštudiran, se tiste cifre, se jih moraš vedeti, ne? Ampak bolj si tako dub, ne? Ko ti stopa, ne? Nimaš pa izkušen, ne? In pol se v bistvu to zbalansira, ne? Pol ti malo tiste v nulo, tisto so to, ne, teorija, tiste cifre nepomembne, ne? Ti kje razbeži, ampak imaš pa tiste izkušnje in pol hitreje, recimo bolj samozavestno narediš, predvsem hitrejši narediš, no, ne vem, tudi rešovanje, od začetka si pač počasnejši, večer si rezerve jemliš, ne, ne greš tako blizu stene, a ne, čeprav je to bližina stene, te naš tehnik navede, dejansko je on odgovoren za to, ampak tudi on z izkušenejši, ki ti je bližje gre, a ne, zato, ker si pač na začetku jemliš več teh rezerv in dejansko tudi nazaj, ko pogledaš, se meni ne zdi, joj, če bi pa to bi pa drugač, ne bi, zato, ker takrat nisem bila sposobna, ker sem imela premali izkušen, nisem bila to in dejansko dober in to nas v bistvu varuje, da si pač jemlješ tisto rezervo, ki te v bistvu varuje pred čim hujšim. A pa vajna ljubezen do letenja, a izhaja iz helikopterja že v štartu ali mogoče ste začeli na letalih? Kako je s tem? Kjera bo začela? jaz to nekaj vem o Bredi. Ona je prej letela, kakor avto vozila. Prej sem mislim, ja, res. Drži. Kako te pomislil, ti pa veš? Zato, ker sem novinar. Okay. Ona je pa pilotka. Okay. Jaz sem bila stara, sem 16-17 let, ko sem začela jadralno leteti. Samostojno? Ja, samostojno sem prvič poletela v Lescah z jadralnim letalom, tipa Blanik. To je tako šolsko dvosedežno letalo, ko sem bila stara... 17 let. Shit, meni gre tako, kot si ne pokoj. Pa obstaja neka zakonska najnižja meja za ja, da letiš? Ja, obstaja. Ja. Že še prej lahko. Mislim, da je 14. mi zadralno. Okay. Ja, da lahko že izpit narediš. Kaj pa ti, Tanja? Tanja pa državna prvakinja. Jaz sem isto jadralno, kaj zdiče letal, sem tudi z jadralnim začela, ampak relativno pozno, no. Sem bila že na faksu, na strojeni fakulteti, ki je že odločena, da bom pač pilotka, če mi bo rad, ali takrat sem šele začela tudi jadralno, prej sem se s padalstvom ukvarjala, ker je bila prva šansa, da sem se približala, sem letela in skočila iz aviona. Pač isko si nekaj, pač svojo pot si isko, kjer ti je bilo najbližji in najlažje si se temu približil, si vse zagrabo, kaj si lahko. Potem jadralno, potem motorno, ja, to pa je pa akrobatsko letenje. To je pa že prišlo zraven, ko sem bila že v službi.
No, ampak jaz imam zdaj še dve pomembni vprašanji. Ne. Ampak sam povej, če se navezujete na to, ker jaz bi to še malo upravil. Ja, navezujete se na to, zato ker sta obe začele na krilih, ne na rotorju. To, ne. Ja. Zakaj, kako pol izbrat, jaz bi bil pilot, ampak ne bi bil pilot aviona, letala, bi bil vozil bi helikopter. Ja, to me zanima. Ja. To je bilo pa moje vsaj premeno bolj na ključje. Ja, ne, jaz potem, ko sem tako se športno začela ukvarjati z letalstvom, meni takrat pa to zamikal, da bi pa profesionalno letela in takrat nisem potem razmišljala avion, helikopter, kakšen tip, kakšne naloge, sploh ne. Takrat sem se bolj ukvarjala s to mislijo, a bi res, mislim, bom šla res v to poklicno smer in potem sem se odločila in sem se upisala pač na letalsko smer na strojni fakulteti v Ljubljani. Potem pa nekako bolj, bom rekla, par meni bilo po naključju. No, jaz sem potem še vedno med študijem letela v aeroklubu v Lescah in takrat se je pa ravno odprla ta helikopterska firma Flycom. In mi smo morali pa na fakulteti upraviti neko obvezno prakso. In jaz sem bila seveda skozi tam na letališču, sem vprašala takratnega lastnika, bi lahko jaz mogoče tam, ki pri vas nekaj, ki je pomagala, rabim to prakso, naresni rekel, ja, seveda pridi. In tako se je začela moja helikopterska pot. Nikoli ni bila, tako bom rekla, začrtana ali pa, da bi se odločila, za bom pa helikopter. Ne. Tudi jaz ne. Tudi jaz nisem, da bi... Še tista otroška nekak želja filmska, senke, avioni seveda, ne, taki, ko so bili tudi pri nas nedosegljivi. Ne, in de, potem pač letalstvo je pa tak, tudi ni pri nas Sloveniji toliko zaposlitev, zdaj jih je še manj, tudi takrat je bilo in si šel tam, kje si imel možnost priti zram, recimo. Jaz tudi nisem letalske policijske note toliko poznala. Je bil še slabši PR, pa vse, res priznam, nisem poznala, srečala sem se z letalsko policijsko, ker je bilo v drugem letniku študija razpisana štipendija. Dve štipendije sta bila razpisani in sem takrat začela malo spremljati. Jaz sem tudi doma ali posavil, tudi nisem toliko dnevno videvala helikopterja, rešvanja v hribih, videla pa to. Tako da sem takrat spoznala in spoznavala to delo in mi je ratalo všeč. Sem se prijavila, sicer nisem takrat dobila, sem pa potem, ja, ko pa je bilo, ko sem diplomirala, sem pa pošiljala prošnje in sem sem poslala, ker mi je bilo všeč. Prej je bilo pa bolj letalo, tudi pri meni, ja. Pa če grem mogoče še eno stopnjo nazaj, zakaj sploh Luft? Mislim, se, ne pričakujem, da boste odgovorili na to vprašanje, ker si ga tudi ne znam odgovoriti, ker mene tudi žene tja gor, ker recimo mene ne žene nikoli pod vodo, nikoli ne upam iti pod vodo, se ne počutam dobro, ampak tam gor pa je nekaj posebenega. Vsi smo baje imali piloti v duši. Ja, pa ne vsi, ja, veš, ene pač ne mika iti gor, tako kot mene ne mika iti pod vodo, recimo, ne? Ja, zakaj medij kot ta, mislim, zakaj zrak kot ta medij za... Za počutati se dobro. Meni je najbolj fascinantno ta svoboda, ki je pri letenju. To mi je tisto občutek, ki me znova in znova prepriča, da grem nazaj. Ja. Ne, jaz to tisto voda, kot praviš, me sploh ne pritegne. Ne, sploh ne. In tudi ne znam povedati, ampak od malega sem si nekak, ne vem, ko sem v zrak gledala, ne znam povedati, gledala v zrak, v šestem razredu in učiteljca razlaga, da bo njen brat pilot, da je šel na strojno fakulteto in jaz sem si strojna. Srednja strojna, potem nisem šla, sem šla v gimnazijo in samo to in iskala varianto, kako se bom približala temu. Nisem imela nikogar, nisem prej poznala, nisem niti v družini, nihče to ni bil, ampak jaz sem samo iskala informacije, kako je do tega, tako da ne znam drugače povedati, sam Zbrala si si boljšo pot, kaj jaz, ker lih prej sva se zbredo pogovarjali, koliko se jaz v bistvu dobro počutam v zraku, pa koliko ne maram biti v teh avionih, veš, zaradi svoje višine, ki me stlačijo tja v un sedež, pa ko mi čakam, da pridem dol v bistvu. Ne. Ampak mi je pa všeč, kaj sem pa gor. Pa danes, kaj smo vzletali z Mihna, to je vedno zanimivo pozvati, pa moram vam čisto po pravici povedati. Ne. Mi smo ogromno službeno prileteli v potniških letalih, ne. In jaz še danes vsakič, ko stopam v letalo, imam malo neprijeten občutek. Predvsem zaradi tega se tu smo povedali v enem podcastu, ko nimam nobene kontrole. Uh-huh. Če bi jaz to nekaj znov vozit, oziroma pilotera, tako ko ve, bi bilo verjetno še drugače. Ampak dan sem ljudi upazval, ne, ker prav vidiš, kjer uživa v zraku. Ne. Tudi, če so malo oblaki, pa če malo makedam strese, pa kakšna turbulenca, pa vidiš ljudi, ki pa čist zmrznejo. Pa to je po mojo helikopterju še bolj izrazito. Ha?
kar jim niso, a veš, vsak je po moje letel s potniškim letalom, pa ima občutek, kaj se bo zgodil, ne? Ljudje v helikopterih niso navoženi. Kako zgledajo prvič, ki se vsedejo not? Mislim tako, a vita mogoče strah v očeh, ali eni totalno uživajo? Zelo različno. Pa zelo različno. Ja. Je pa helikopter, ne sploh te vrste operacij, ki jih mi delamo, to so zelo predvsej bolj dinamične. Ne? Potniško letenje je prilagojeno tako, da je najbolj udobno potnikom. Ne? V helikopterih se vse hitreje dogaja, še te vibracije so. Ne? Tako da. Zvok je bistveno bolj izrazit. Ne, vidiš, kjerkrat da imajo, recimo, ne vem, enkrat sem imela sem primer, tale nujna medicinska pomoč, smo šli po enega otroka in če je otrok mali, je možnost, da gre starš zraven in dejansko so starši imeli problem in so rajši šli z avtom. Tako sem bila začudena, sem kar tak, ampak ja, če se ne počutiš, je vsekakor bilo prav, da niso šli zraven, zato ker bi pol ti strah neugodje prinesla na otroka. To je bil pa otrok čist potem miren, seveda zdravniška ekipa to zna, prav ne, z otrokom to in ga umiriti in dejansko je bil let super in če bi šel star zraven, ki je imel strah, bi bilo slabše. Jaz sem enkrat in edinkrat letel v helikopterju, ampak sem si pa zbral dober poligon nad Nordschleife, nad Nürburgringom, tako da sem kar uživo, mi je bilo ful labr. Pa če se navežem mogoče na to, mi da so avtomobilista pa imava svojo sanjsko cesto, mogoče tudi to Nürburgring, ne? A pa vidve imata svojo sanjsko cesto nekje tam v zraku, oziroma... Ruto neko, tako. Dinamično. So kakšne lokacije, recimo v Sloveniji zraka, nekaj jih rad večkrat vidiš, ko so res lepe, pa v določenih časih, ampak se pravi, mogoče sploh ne razmišljamo toliko o tem, zato ker... kar letimo pač tukaj v službi, ne, ni možnosti izbire, niti ni možnost vedno tudi, če je nekaj čudovit ga v tistem uživati ali pa sploh si dobro pogledati. Vsak let je nekaj drugačen. Ne? Enkrat na en konc, drugič na drug, ne vem, iskalne, vsakič drugače. Reševanje je vse za vsak drugo. Red, mislim, se ponavljajo ene smeri pa to, ampak... A ste kdaj iz helikopterja, ki je nenavadnega na tleh videli, da vas je presenetilo? Tako, no, kaj še nam bo rutinsko bo preletel. Pa... Vidiš, kaj je? Ja, se. Je nekje v Kočevskem gozdu medved stav na jasi, ali kaj tazga? Tudi se sem vidi. Ja, vidimo. Divje svinje, pa to se včasih, če imaš srečo, vidiš, ja. Živali redno vidimo, ja. Sploh recimo z evrokopterem na termokameri. Ja, ja, se res. A ja, točno, ja. Mene je recimo fascinira, ampak to ni, kaj vidiš na tleh v zrak, recimo s temi očali za nočno gledanje. Ne? Kaj, a zvezde? Zvezda, ja, ker ti v bistvu to deluje na principu, da ti ojača, ti, ne vem, sobi, tam ni popolnoma cigaretni ugorek, je dovolj svetlobe, da ti te očala tako ojačajo, da vidiš vse. Ne? In dejansko s prostim očesom vidiš to pa tam kako zvezdo, ne, za očali je pa. Je pa tako, pa ti z drug pogled, pa po noč obsijane, recimo, ko je luna, ne? Ampak ne s prostim, ampak li s temi očali obsijanih ribi, tako, po dnevu. In če je tako, če je taka jasna noč, pa luna, pa zvezda je super, ne? Velikrat pa tega ni. Po možnosti ravno takrat, ko bi pa si najbolj to želel, ne? Ker takrat se pa pol znatno slabše vi tudi z očali in potem smo spet. Da boš reka, če je jasna, pa luna, pa ja, tak, da še tudi kaj vidiš, ne? Ja, to tudi. No, pa Slovenijo ste preletele po dolgem počes. Večkrat. Pa je lepa država, ne? Ja, to pa zagotovo. Res lepa. Kaj pa, če se vrnem nazaj na tisto svoje vprašanje, jaz bi rad zvedel, sanjska cesta, mislim, nista še vozili mogoče neko sanjsko zračno cesto, kje bi bila, no? A je to nek kanjon v, ne vem, v Ameriki, v Koloradu, ali pa, ne vem, ali pa neki Andi, ali pa kaj tako. Base camp od Everesta. To si dosti dober primer, ja. Grand Canyon je... Je to, sigurno bi šli pogledati. Je v bistvu lepa, ampak iz zraka je zihar. Ampak breda, Tanja, ko bi prišli na Grand Canyon, a bi šel tam na britvo dol? Ne, najprej bi si gor pogledal. Ne, z lufta. Bi si pogledal. Pa bi siguran, kaj je ušpičil. Sam to zdaj ne smeva, to preveč razlaga. Z unim belem, recimo, a? Ja. Kupljenim, ne? Ja.
O, kako dobro. Pa kako dobro, da znate to pelati, mislim leteti. Še eno tako vprašanje, mogoče, kar ste prej povedali svoje najljubše helikopterje v naši policijski enoti, kaj pa ono najljubše pri teh vajnih najljubših helikopterjih, kar ta helikopter zna? Je kakšna specifika, ki vam je še posebej všeč? Ne vem, kako se odziva v vetru, ali kako se vzpenja, ali kako merno lebdi. Je kakšna specifika, ki reče ta, tole pa res, tole pa ta stroj res ful dober dela? Meni je bila Gusta 109, zato ker sem prej samo Jet Rangerja letela in motorega, mi je bilo to, ta hitrost, ne, da Gusta 109 ima 311 km maksimalno, ne, recimo hitrost in je bilo tisto res, ker se hiter, ker s Jet Rangerjem nisi mogel, tak. To mi je in da ja, tudi pol zaradi recimo nujno medicinsko pomoč smo veliko delali z njim, tudi v Mariboru, iz baze Maribor, kak hiter si pršel iz enega kraja na drug, recimo se nas poklica, smo zaštartali, tudi hiter štart, zelo hiter zaštartaš, poletiš, greš po ponesečenca in so bili, ne vem, po 50 minut, recimo, da si letel v eno smer, pobral po nesrečenca, nazaj v bolnico. Ta hitrost. Hitrost pa power. Ke ni čar. Ja, je power, ja. Ja, se ko priješ iz Jet Rangerja, ne, na nek večji helikopter, pa dvomotorni je pol. Ampak mi je še zmeri, zato ker tudi pri hitrosti, glede na druge, je še zmeri, ko letiš hitro, leti mirno, je tisto udobno, no. Tanja je rekla 311 km na uro, ne, pa to se sploh ne sliši tako veliko, ne. Ampak za helikopter je to zelo veliko povedati, ne, dragač. Mislim, ponovat recimo, ne, otroci so iskreni, pa dobimo veliko obiskov teh skupin otroka, ne, tudi samo hangar in potem sprašajo, koliko so pa hitri, ne, in potem so vsi ful razočarani. Ki mislim, da je hitrejš, ja. Ja, tako. Ja. Res je, ampak helikopter je čar, da si počas, da se ustaviš. Tako. Ja, ja, točno to. Okreten in da lahko narediš to, kar letala tudi sanjati ne morejo. Kaj pa starši, družina, partneri, je bila vedno podpora ali je bilo tudi kaj strahu, ne vem, že od začetka, ko ste začenjali leteti, pa tudi zdaj v tem trenutku, ko vsak dan letita? Pri meni je bilo najprej starši, je bil strah, ker sem bila padalka. Ja. Je bilo. Pa so bili skoraj veseli, ker sem začela jadralno leteti, sam, da sem nehala s padalom. Tistih je bilo zelo strah, pa niti še nisem bila polnoletna, tako, no. Vozili so me, spremljali vse to in sem čakala, se upadalo odprlo, ali ne. Tako da potem so me v bistvu, so me zelo podpirali, no, na tej poti. Čeprav pravim, noben ni bil v tem, ampak da ja, sem se trudila, ne vem, nisem v šoli, sem res, da bom pridna, da bom lahko vse to. Tako da sem imela podporo in jo imam še vedno. Breda? Ja, isto, tudi jaz popolna podpora od začetka in še traja, za kar sem res hvaležna. Tudi moja mama je šla čez, mislim, da kar nekaj teh strahov na začetku, ampak me ni obremenjevala s tem, no. Zdaj mislim, da so se vsi navadili, pa tudi recimo, kar se tiče mojega sina, ne, on tudi zdaj že razume, da včasih mora tudi on malo potrpeti pa tolerirati, ne mogoče zaradi letenja samega, ampak bolj zaradi teh stvari, ki jih mi počnemo in kaj to potegne za sabo, a ne, take urnike ali pa, ne vem, obljubiš, da boš ob 8 zvečer doma, pa je potem, ne vem, ob pol 8 zvečer še aktivacija, pa take zadeve, ne. Zato je pol ta podpora, to je tist, ja. Na začetku je podpora, ko greš v tako, bom rekel, bolj specifičen poklic, sploh za ženske, ne, zdaj pa se najbolj ta podpora izkazuje v toleriranju oziroma razumevanju. V pomoči, da ti pomagajo, recimo, da res lahko usklajuješ to družinsko življenje, recimo, vrtec ne pride, samo vrtec, ne, vrtec se zapre, 4, 5, ne, mi smo v službi do 8 zvečer včasih, smo po noča, ne, tak različen, ne, in glih ta podpora starih staršev, pač ali pa staršev mojih, ne, da res pazijo otroke in To je zdaj najbolj, ni več ti strah, pa javce, ki pristaneš. A sta imeli v šoli ali pa v vrtcu predstavitev poklica že? A so, mislim, jaz si predstavljam, da sem jaz vajen otrok. Tako. Jaz. Pa da jaz pridem v šolo, pa da rečem, danes pa predstavljamo poklice, pa moja mami stopi čez vrata, pa s prstom pokažem, pa rečem, moja mami pa voz helikopter. Mislim, videl sta tega vajenja, ampak, lej,
Pridejo sem večino. Imamo tletko, da je lahko se napove obisk skupine vrtca. Večinoma vrtci, no, tudi tvoji in moji so prišli z vrtcom. Še ko so bili vrtci. So prišli sem, smo jim razkazali še skupaj na aerodromu, smo se s temi službami dogovorili, so šli gasilce pogledati, carino, tako da smo jim celi skupini razkazali. Letališče, našo enoto, jih so se lahko sedeli v helikopter. Udav. Ja, je bilo tako. Zdaj pa odvisno, recimo moja hčerka ni toliko, mislim, je čisto drugo smer, ni tukaj navdušen, ja, nje, je to tako normalno, ni tako posebnega. Bolj so drugi otroci, no joj, tvoja mami, ali pa tako ne. No, se jaz sem tist drugo otrok, ja. Pri meni bi mogli bi prideti pa v vrtcu pristati, jaz drugače ne bi hotel vrtati, hoditi, pika, ende. To je dejstvo. Tudi razumem, da vsak vrtac ima dosti veliko igrišče, da bi lahko helikopter pristava, ampak to pa je. Kakšne imate pa ambicije? Ja, nič delati na vseh teh nalogah, ki jih delamo. Jaz sem samim delom tle zadovoljna. Upam, da bomo še več teh nalog, ki smo že mogoče pred leti imeli, da jih dobimo nazaj, da to delamo. No, mene recimo... zaenkrat, glede na to, da imamo zdaj ta dva nova, jaz si ne želim novih tipov. Zato, ker vsakim novim tipom, ko dobiš, ga moraš res leteti. Ti so še relativno novi in ker letimo več različnih tipov, ti nas ne želiš še enega novega, pa še tisto. Želiš si tega res popolnoma usvojiti, obvladati vseh situacijah, tako da to ne, delati te naloge, kot smo jih delali pred leti. Ja, se čist strinjam s Tanjo, da še uspešno in varno delamo naprej, pa gremo še naprej po poti te unifikacije flote, nekako kot je rekla Tanja. Ne. Mi si želimo isto. Da ga res začutiš, usvojiš, poznaš, potem je delo lažje. Ne. Ja, to si predstavljam, če res obvladaš en tak stroj, poznaš vsako zadevo, da potem so tudi tiste najtežje naloge, verjetno bistveno bolj sproščene, kot pa če bi to lažje skos nekaj menjavo. Lažje, vse to in to je nam, ja, se tako, ko gremo okoli, se jim zdi zanimivo, imate toliko različnih helikopter, vse to letite, ampak dejansko ne moreš dobro delati, če imaš toliko različnih. Ne, ker nisi uleten na vsakem. Ne moraš biti tavžent majster. In mi si želimo enake, da bi bili, ne vem, en tip, dva tipa. In da ti ga obvladaš in te. Potem, recimo, v nekih drugih kritičnih situacijah, ali pa ko gre kaj narobe, sploh ne dvomiš. To pa, če ne druga, kaj je veliko različnih, mogoče iščeš brisavc, čist banalna fora, ampak ne počutiš se v redu, če že moraš to. Ne. Recimo, to zelo redko uporabljaš, ampak... To mi je bilo všeč, ko smo zdaj v Amazonu test delali, ne, kuk novi zasloni, ne, kuk so spremenili, kuk so ljudje časa porobili za, na primer, vse štiri utripalke prežgati. V končni fazi brisavc, kar je zelo pomemben, ker na cesti tudi v naliv preletiš, ne, tako kot vi v zraku. Nekaj sem še hotel vprašati. Jaz sem enkrat letel na ob 100 let gorske reševalne službe, kot novinar sem delal reportažo tudi s posadko helikopterja pa reševalci, ampak jaz sem gledal, mislim, da je bila vaja v Kranjski gori nad Žičnicami, ampak sem gledal, kaj vse mora pilot delati. Na kratko še poveste telekomande. Kaj delajo roke, noge? A moraš znati tuno, da... Ko bobnar. A veš, da se tapkaš po glavi pa po trebuhu. A moraš to znati? To je še najmanj, ne? A noge imaš pri miru zdaj? Ja, a moram še z nogami? Ja, še z noga. Oh, shit. Pa še govorite. Ja. Lahko na hitro pokažete, kaj je levo, desno, nazaj, gor, kaj morajo roke. Jaz sem videl, on je neki, takrat sem z enim pilotom, nek gub je navijal ročko, pedala, sem rekel, A boš ti. Desna roka drži ciklično palco, ne tako se imenuje. Se pravi, recimo, če bi rekel, kot je to neke vrste volan, okay. Naprej, nazaj, levo, desno, kombinacija ali pa... helikopter, pa je to tako, ja. Potem palca, ki je na levi strani, ne, se imenuje kolektivna palca, to dvigneš, ko se ho želiš dvigniti, spustiš, ko se želiš, hkrati je seveda to tudi dodajanje moči, a ne. Aha, okay, potem so pa še taka pedalca na tleh, na katerih imaš obe nogi in s tistimi pa v bistvu upravljaš helikopter po smeri, repni rotor, no, tako.
Aha, se pravi. Ga pa tako. Je pa tako. Ja. Ja. Tako, ja. In to je pol koordinacija, ne, v zavoju greš in tako, in tako. Čak. Z nogo in... Vse skupinješ. X, Y, Z. Tako, tako, tako. Ja. Vse smeri, Jure, vse smeri. Ja. No, zdaj motoristi, ne. Klej je nov element, ne. Helikopter je jači tudi v vinku pa. Potem pa, kot je rekla Tanja, ne, treba še govoriti vmes, da se, ali ne vem, dajati navodila drugim članom posadke, ali se pogovarjati po frekvenci. Kontrolo letenja, ja, tega govorjenja je kar velik, ne, seveda je to skrčeno na absolutni minimum, pa na fraze določene, ampak tega ni malo, ne, mi komuniciramo in hkrati s kontrolo letenja, z, recimo, zdaj, če smo pri gorskem reševanju, z gorskimi reševalci, s tistimi, ki so v kabini, da se zmenimo, recimo, kako bomo delali, potem z gorskimi reševalci, ki so na tleh pri ponesrečencu že, ali pa nekaj mogoče v bližini, pa nam samo kaj asistirajo, potem je tukaj treba obvestiti še center, reševalni center, ne, se pravi 112, da smo poleteli na klic, na katerega so nas aktivirali, potem je potrebno umestiti še policijsko upravo Kranj, kjer smo mi pač na njihovem območju, da je helikopter šel, ne, ven iz baze, koga sem še pozabila. Ja, veliko teh, ja. Pač greš po čeklist. Potem pa še bolnico treba poklicati, ja. Ne, zdaj bomo pa pristali, pa rabimo to in to in to opremo za tega ponesrečenca. To sem malo vprašati, kako je pristajati, ja, na ta novem kliničnem centru? Aj težko? Ali, ne, mislim, ne, predvsem zlo, zna biti fascinantno, ne? Ne, zelo je super, ja, mi smo usposobljeni za tak način, predvsem je pa varen, ne? Ker prej tisto pristališče, ki je bilo, so bile ovire, mi, ko vozimo, recimo za to nujno medicinsko pomoč, stremimo k temu, da je vedno let takšen primeru, da pride, ne vem, do neke odpovedi enega motorja, da še vedno mi lahko pristanemo ali odletimo, ne? In heliport ti omogoča takšen način, da priješ, se pravi tudi, če vse prav narediš, ne, da priješ, da si z heliporti nekaj odpoveti, še vedno pristaneš, odletiš, ko so pa neki tereni, ki ima neke uvire okolj, pa to, tam pa nimaš tega, ne, možnosti, ne, ker mogoče, če bi že lahko helikopter omogoča, da odletiš, ti ena uvira spredi, ne, omogoča. Heliporti pa to omogoča, tako da, kar se tiče varnosti, je to velik, velik boljš. Tudi glede samega varovanja, nihče ti ne pride, ne, pooblaščeno zraven, na tistem, vse je potem bila neka ograja, ampak, ja, slabše je bilo. Tako da to nam je super. Pogled je pa pogled, tudi zelo super. To sem ja, zelo, ali pa spoh v nočnem času. Vse često mogoče prej videla ima tudi eno fotografijo glih Augusto 109 slikano na heliportu. Kje je ta fotka? Jo bomo dali od spodi. Bomo pokazali, ja. Ali pa poslali. No. Tako da, ja, je. Drugač pa, Saša, pri nas v Sloveniji se s helikopteri leti že 55 let, ne? Vem, ker sem ti jaz rekel, da sem videl un helikopter v Planinskem muzeju. Policijska enota ima res zdaj že orang status, zgodovino svojo, tako da še eno tehnično me zanima. To sem tudi skozi hotel vprašati, pa nikoli ni bila prilika. Kako se reče temu manevru, ko vi vzletate, pa kadar se mudi, ker se helikopter tako naprej seksi nagne? Tako lepa, da pa šus. E, kako se reče uradno, pa kako rečeš ti, Tanja? Ja. Ti imaš zikor eno dobro oznako za ta manevr. Ne, zdi se me zadrigo spravila, če ne spomnim. A veste, kako to, no? Ja. Na vsako, pa tudi na vseh teh drag race-ih, ki so nekaj tekmovali avtomobili, pa policijski helikopteri. Pa to ima vsak helikopter malo drugače, ne? Ma recimo poimenovan, ne vem, clear area take-off, ne vem. Tam recimo tak lahko poletaš. To spet izhaja iz tega, koliko se mudi. Če hočeš, ne, koliko se mudi. Ti, če hočeš, če ti prije do odpovedi motorja, ne, da lahko ti še vedno pristaniš. In si mogli Augusta 109 spet. Ne. Ma recimo res takšen prav on, sam manevr, tudi so ga nas naučili, da dejansko, ko si na stezi, ko poletaš, da dejansko ga res tak napičiš. Ne vem, kako bi drugače rekla. Ampak dejansko ti to iz, tudi 169, ka pa to so večinoma takšni. To je tak lep manevr, to moramo na
YouTube najdete, pa zraven. Ampak za to rabiš prostor pred sabo. Ne? Če si na nekem omejenem, na nekem omejenem terenu, ne, greš ti vertikalno. Vsak helikopter mal drugače pripisan. Ali pa heliport, recimo ljubljanski heliport, gre s večina helikopterjev, da greš nazaj, recimo. Ne? Če ti pride do odpovedi, da potem ti greš samo naprej, pa pristaneš nazaj na heliport. Tako da ni to čistko, ker ti je to tak fajn. Ja, sej radi tak. Letimo takšne čele, možno, da ga pač tako, ampak da rečemo pa predpisan vsak za kakšno nalogo. A vojaki vam kaj posodijo? Ste kugarje tudi letele? Ne še. ne, da bi se zmenjali, to niti ne smemo. Ja, jasno, če se kaj, da bi se zraven, ampak to je, danes je to že skoraj nemogoče. Ja. Ne, zdaj smo sam še prišli do tega, da mi to vse moramo sprobati. A ne, te, kako se, jaz poznam enega PR-ovca, fuldovega. pa moramo vse, kako brisanje, ne brisanje. Brisanje. Pa to. Pa klirerje tekov. Klirerje tekov. Moramo. Seveda bo vse za to, da dokumentiramo pa naredimo reportaže iz tega. Ne, Breda je tudi prej dobro eno kost vrgla. Tudi moramo vprašati, tako bo letalsko. Ne? Letala niti približno ne znajo to, kar helikopter zna. Zato, če bi bil jaz pilot, bi helikopter piloteril. Ampak, Breda, kupan, te nove metodologije gledaš pri letalih, usmerjeni potisk, pa vertikalno pristajanje, pa vzletanje. Ja, tudi gre v zanimivo smer, mislim. Dobrodošlo zagotovo. Pa ti gre to malo tako na živce? Ali... Ne. Je še, ampak, ne, nikakor. Ne. Jaz imam tudi letala rada, da ne bo kakšne potena. A pa imaš izpit še zmer? Nimam več. Obnovit bi mogla to licenco. Mi je tudi to želje nekoč. Ne, letala pa helikopteri, to je popolnoma drug svet, no, to sem hotela povedati. Pa vse novosti, dobrodošlo vsekakor. Bravo. All right. A smo zapakirali? Ne, nismo. Jaz imam še vprašanje z obe. Lej, pač dolg smo, zadnico nama odletele, se veš. A moram poklicati na 1-1-3? A čist po pravic povem. Midva sva se še zvečer slišala, pa reče, Saša prvi napiše na Viber, a je tebi to tako hudo, ko me je? Rekel, jaz sem že cel dan sem čist dal, ne? Ko bi bilo res, v glavnem, pustimo. Hotel sem vprašati eno drugo stvar, najlepši trenutek, ko ste ga doživeli v helikopterju. Verjamem, da težkih je bilo veliko tudi zaradi narave policijskega dela, pa ker pomagate ljudem v težavah pa stiskah, ampak kaj bil pa tist najlepši trenutek, ko ste ga v službi doživeli? Mogoče povezan s tem. Mogoče, ne vem, sprašujem. Ja, sej je tist najboljši občutek ti da res tisto, da je recimo neka situacija ali pa rešvanje, če smo spet na rešvanjih, kaj vsi res si želimo, da je neko zahtevno reševanje, mogoče nisi vmes prepričana, se bo dalo speljati vse tak varno, kak je treba, da ne boš prekinil, potem pa narediš. In je tisto občutek in kaj dejansko vidiš, da pomagaš ljudem, pa da se ti potem še mogoče zahvalijo, je tisto občutek. No? Ali pa, ne vem, jaz enkrat na tej nujni medicinski smo eno gospo starejšo odpeljali, se prav še to mi je bil tak, mi je ostalo in je gospod se zelo težko mož poslovil od nje, ne, in dejansko še zdaj ga imam pred očmi in ne, tebi je cilj čim prej iti, ne, ampak on pa je čutil, mu je bilo hudo, ne, je. In pa vem, da sem tako gospoda, tako sem, vete, zdaj bo to pa mogli iti, moramo, in je pa, tako se ga prav spomnim, tako nekak, tako je odreagiral, ne, taki trenutki ti ostanejo, no, tako. Pa nek tak vredi občutek, ki si mišel, aha, dobro sem spelil, mislim, tako, da nisi nekoga zdaj nek grdo odslovil, pa to, kar pa veš, da je bilo vsem vredo. Veš pa to, kar je rekla, zahvalite, ne, nam so toliko samo umevne, oziroma, pač, ne, če avion pristane na tlele na letališču, un pilot stoji na vratih, pač te pozdravlja, ne, veš, tebi je samo umevno, da greš samo ven, ne. Rečeš, hvala, ej, super, predstavim, karkoli. To so take malenkosti, ki jim polepšajo po moje tist dana. Ne? Ja, res je. Zato smo tukaj, da to počnemo. Ne? Se to je naša služba, ampak ja, to je pol tista dodana vrednost, tisti najlepši trenutki. Ne? Ampak Breda, ti tudi imaš sigurno najlepši trenutek. Jaz se tukaj stanju strinjam. Potem, ko je ena naloga dobro, srečno zaključena, sploh taka z neko veliko težo, ne? Ker ne končajo se vedno vse stvari samo srečno pa v redu. Ne?
tako da vsa reševanja, vse akcije. Tako da tist, ki se dobro konča, pa recimo se zaključi in potem, da ti ostane samo še tist prelet od tam, od akcije, pa domov, ti se pol tako lepo, ja. Taka dobra energija v kokpitu, pa če še vreme fajn, pa recimo, ne, pa kak lep razgled. To so pol tiste najlepši trenutki v zraku v okviru te službe, ne, se, ker pač let. Ker pa tudi z ekipo podebatiraš, ja. Ne, to smo pa dober, to pa je bilo tako, tisti da, tisti občutek se mi zdi, ker ja. Se pogovarjamo s celo ekipo, pa glede same akcije, tako kot prej, kak bomo spelali, kot potem, ne. Tako da, ja. Jaz mislim, da smo kar lepo zaključili tale podcast s tem, Jure. Jure bo zdaj lega. Še imamo, imamo še čas, Bojan. Da, mi imamo še 10 minut. Ne vem, če ne pokličejo. Probajmo. Ne, pred zaključkom bo to tudi. Poziv na imeno, imate kakšno v ekipi? Ti, Breda, vem, da imaš Miki Miško na čeladi. Jaz sem na čeladi, ampak... Poziv na ime pa... Ne kličemo. Ne. Nekateri kolegi imajo kakve vzdevke, nimamo jih pa vsi, no. Aha. Jaz ne kar, vem za Bredinga, ti veš za moj. Ne, bi bil za Kartanja pa Breda. Ja. Ja, res je, da mogoče fante doskrat po priimkih kličemo, ja, tudi jaz jih, tako smo se navadili, ja. Da fante bolj priimki najpo po imenih kličejo, tako, ja. Ja. No ben ne reče, ne vem, ja. A se po radiju spoznate takoj po glasu, kdo je kdo? Ja, seveda. Lepre sem se z Bredo pogovarjala, da je rekla, da je poslušala podcast z Janom, ne, kontrolorjem, in je rekla, da ga je pol takoj naslednji dan, ko je letela, da ga je prepoznala po glasu, ko se je javo iz tolpa. Je, ne? Ja. Tudi s kontrolorje, ja. V bistvu, ko slišiš glas... Ja, približno veš, ja, kdo je. Ja, tako. Še eno zadevo, ki pa moramo po moji ljudje povedati, pa tudi prav je, ne? A si ve, ki imate tu sploh v pogledu to, kaj vse more narediti policijski helikopter, si sploh predstavljate, da v današnjem svetu helikopterje ne bi bilo? Ne, sploh glede na zadnje dogajanje, za sam ta požar, kaj sem jaz gledala z kamero, dejansko, kaj smo usmerjali, kje gasiti, ne vem, tisto, bi bilo zelo težje brez helikopterjev in brez tega števila helikopterjev, ker recimo so vsi odleteli, mi smo pa s kamero še vedno gledali, če še kje kakšno, če še kje tli, da bi še bilo treba. In dejansko, ko so začeli tujci odhajati, ker je bilo če dalje manj helikopterjev, začeli bolj goreti, tako da tam sem zakali, brez helikopterjev bi bilo to, bi še dle trajalo. Isto vsa ta rešovanja pa to... A pa mogoče je tukaj še cela paleta enih policijskih nalog, ne, ki smo se morda zdaj celo... No, se to sem hvala, to smo sam, se ja. Bolj fokusirali na reševanje pa gašenje še vmes, ampak mi upravljamo tudi celo pestro paleto policijskih nalog s helikopterjem, ki jih tudi bom spet zdaj rekla isto, ne, se ne da z letali opraviti, ne. Simo iskalnje, tako, ne? Iskalne akcije. Pogrešanih oseb, ne? So ene take tipične pogoste naloge, ki jih upravljamo, ampak mi sodelujemo z ogromno drugimi policijskimi kolegi iz drugih vrst in tudi upravljamo za njih naloge, v bistvu, kjer je helikopter nepogrešljiv. A če se obrnemo nazaj čisto hiter, kle vidimo na Eurocopterju v bistvu dva nastavka, siv, velik, pa črn, a tu sta obe kameri, ali... Ne, črno, ena je luč, črno je luč, reflektor. Aha. V tem sivem nastavku je pa... Kako nisi tega vedel, je tu jaz vem. Nisem še v letu z Eurocopterjem. Še eno vprašanje se mi je pojavilo, ki me vedno bega reševanje v visokih gorah. Dokam seže zdaj helikopter? Vsem je ostalo v spominu pač akcija s Tomažem Humarjem, ne, pa pakistanskimi piloti. Koliko visoko gre helikopter? Vsak helikopter ima, vsak tip ima svojo določeno omejitev, do kjer višine gre. Kar se tiče naših helikopterjev, so vsi še čist lepo zmožni leteti na višinah do naše najvišje gore. Ne? Tisto, kar je bilo pa na tem reševanju, je bil pa res ekstrem. Za katerkoli tip helikopterja, za katerkoli posadko zagotovo. Koliko je bilo tisti ura? 5000 pa še nekaj, ne?
Ja, ne vem, na pamet pozabil sem to, ampak verjetno je bil tisto res podvig. Ja. Tisto je bilo res, mislim, najvišje, kar je bilo. Pa še ena zadeva, če smo že glih pri gorskemu reševanju, ker so gore meni blizu. Kaj pa ta manevr, ki pri nas nimamo strmih previsnih sten? Ne? Imamo strme stene, niso pa tu previsne stene in kaj je takrat, kadar je treba človeka, reševalca, poškodovanca iz stene vam potegnet? Je to najtežje pri tem gorskemu reševanju? Ni preprosto, ampak takrat je še težje to, v bistvu, to bi boljš lahko opisali te reševalci, ne? Ki so, oni se takrat potem pomagajo. Z drogom? A, tako, ja. Leskopska panica, ja, za pilota samega ni toliko težje. Pilot ne? Pač pride toliko zraven, kolikor še lahko. Ne? Edino. Tem tiste za reševalca. Da, Jure, razloži, jaz ne vem, kaj to. Se pravi, helikopter je blizu stene? Helikopter lebdi, ne? In spusti reševalca dol, Vej povejte, dame, no mi jaz na pamet govoril. Helikopter je pač, mora biti toliko odmaknen, kak je pač velikost rotorja, pa še neko rezervo, ne? Se pravi, vitlo je pa, se pravi, reševalca spustimo toliko stran od stene, ne? In on ne more doseči tega ponesrečenca, ne? Se pravi, potem se ta reševalc, to teleskopsko palco, potegne k steni, ne? Bližje in tist čas je pač mogoče kritičen, ker je helikopter, je pač tukaj se mora tudi jaz reševalc na vitli in na upeto steno, ne? In je mogoče tisto kritična situacija, da ne pride do kake napake, ne? Največji sovražnik pilotov helikopterjev je pa še vedno veter. Nasploh vreme. Ja, nasploh vreme. Ja. Kombinacija vsega. Veter, recimo, sam veter, sama jakost vetra ni toliko, ker so ti helikopteri že dost zmogljivi tudi pri večjih hitrostih vetra, turbulenca ali pa na terenu, ki je na kakih zaveternih stranih nepričakovano, no. A boš ti zadnjo vprašanje? Mora biti atmosfersko. Ja, vse smo vse, konc koncev smo avtomobilisti, no. Vajem prvo avto. A Škoda Felicia? Opa! Zelena? Modra. Ok. Jaz sem glih iz predstavitve Škode prišel, a ni to pecno. Megane, ker sem ga prodala skoraj z slabimi 500 tisoč kilometri. Opa, pol milijona, bravo. Lepa. Koliko je imela pa 212 naletenih ur? A ste se tukaj prešteli, preden je šla v muzej? Smo prešteli, ja, blizu deset, zelo blizu 10 tisoč. 10 tisoč ur. Super. Punci, najlepša hvala. Končno se je ta podcast zgodil in sem ful vesel. Da se je in še enkrat hvala. Vama in Bojanu seveda, Bojan. Jaz vam želim veliko lepih pa varnih poletov, pa da boste čim dlje pomagale nam vsem pa uživale v razgledu iz svoje pisarne. Jaz bom pa še naprej mahu. Odlično. Prav, mi pa nazaj. Čau. Pobote. Čau. Adijo, živel. Super, ura pa pol. Sem vedel, da bo tako. Sem vedel, da bo tako, zato mi bo pa zadnjič tako žal.